Nehaj, nehaj, nehaj. Pusti, pusti. Ja, noga je potrdila. Nisem. Pardon. Narodovni vrtičkar, tihi holokaust tudi v Sloveniji, da boste vedeli, s kakšnim orožjem se vpliva na ljudi, tako da delajo samomore. Se navejo. Tle da noter posnem tole, zato ko se je na elektronko spustalo v glavo. Je že, je že. Hvala. Prej bi mogel. Ne, ta njihov logotip je s tem. Pa pa imajo. A vse tako je, če se ve kaj je. Ja. Zdravje. Zakaj? Vera, policistem povej, da ti je na pol, ko si prišla domov, ko si prišla po stvari in je zahteval, kaj? Kaj ti je naredil, da si ga opraskala? To povej. Jaz ga nisem. A ja, nisi ga ti? Ja, nisem. Eno, kaj tam je kazal, da si ga opraskala? Ja, si viš, da se vse zlaže. On je mene napadil. Psihopat je, ja, to se vidi, to delič. On me je napadil. To je trika danes pokazal. Pa zdaj je čist mrzel. V glavnem, povej, kaj ti je naredil, da posnemem. Se že takrat, on me je rekel, na kamer ne bo šla, a ne, dol sem šla. Lizo je takoj vzela, Barbara je odnesla, kaj? Ona sodeluje z njim, ne? Ja, sodeluje z njim. No, zdaj boš vedela, kdo je ona, ne? Ja, nisem vedela, sem mislila, ker se me je tako dobrikala, da je prava oseba. E ja, če spod, tudi ste. Zdaj takole, tvoj sin pravi, da ste ga danes šla še po glavu dar. In zvica napadla. Ima priče za to, da je to bila narejena prijava na policijo. Glede na to, da ne bi se to zgodilo, moram imeti po zakonu o duševnem zdravju, odrediti neko zdravljenje. Jaz bi vas prosil. Ampak za njega. Zdaj bo se še njeno zgodbo poslušal. Prvo bi jaz vam povedal, da pa nekaj dovolite. Stvar je temu, da glede na to, da imate zgodovine, da ste bila psihiatrični bolnik, najedli te zdravil in glede na te dogodke, ki so se zgodili, je to dobro za vas, da greste na pregled psihiatra. Ne, ne boš šla. Gospod, uspešla. Ne, ne greš.
Čakaj, ne bom šla zato, ker se to ni zgodilo. Ker je treba, policija je tukaj, vzame ne te predmete, oziroma tiste bilice, ne, te prstni odtis gor, a ne? No, zdaj pa še svojo zgodbo povej, pa okay. On, čak te govori, pomerite se. Pa boste pa njega prašali, če se ne bo še prišel, da se pripravijo. Vse bo šel, nekam bo šel danes. Silniš, normalni tudi da se ne zna. Pazi, za hrbto me gidi. Ja, vam tudi, ker vi očitno ste zdaj te moki bati naj ne odločate v njenem. Povej, kaj ti je naredil, pa ne prekinjati. On, takoj ko sem prišla, mi je, jaz sem šla dol še iskati, seveda sem šla to prve na stranišče dol, pa ti, da mu stvari vzela s seboj, nič drugega, samo da mu vzela stvari s seboj. On pa ni dovolil, ni mi dovolil, ja, močte me, a ne? Mi ni dovolil, da bi jaz karkoli vzela in da ne bom šla nikamor in kje je moj denar, da sem dvignila 800 evrov in da je še vedno povlaščen in da je tole negovo in potem me je v mojo sobo porinil in vrgu dol in on me je napadl, ne, jaz njega, kako, zakaj bi jaz njega napadla? Nimam razloga, sploh nimam razloga, da bi jaz njega napadla. On je moj sin, sem mu povedala, da je moj sin, pa kljub temu, da je tak grob do mene in da mi nič ne dovoli in da sta mi denarnico ukradla in kot policaj, kot varuh reda in pravice in resnice, mi niso vrnili moje denarnice, moje osebne, moje stvari mi niso vrnili. Zakaj? Jaz sem si prislužila, to stanovanje je moje, vrhni del uradno zapisano name in jaz samo pobrala bi stvari, pa bi odšla k mojemu partnerju. Jaz ga imam rada, imam tudi sina rada, jim oprostim vse, samo mene lepo prosim, da ne pustijo pri miru. Jaz nimam nobene oduzete sposobnosti, jaz imam vse, sem samostojna, odrasla oseba, ki odločam sama o sebi. Amen. Amen. Okay. Zdaj na celo zvodben zakon o duševnem zdravju in zdaj na to, da ste je ogroženo zdravje ali življenje nekoga drugega in v podlagi tega, da jaz ne moram vcem, ki ne želite sodelovati v tem, da vas jaz sprašam, če zdravila jemljete, če imate kakšne težave in glede na to, da da hospitalizirano v bolnici je potreben psihiatrični pregled. Ne bo, ker zakonsko niste izpolnili teh členov. Katerega? Niste opravili nobenega pregleda. Vsega ne morem, če gospod ne. Pa ne na njej. Kako? Ne na njej. Na psihopatu je treba opraviti. Prej ne gre nobeni kamer. Jaz vam želim na lep način zaprtjo. Ne. Lejte, jaz z gospod pogovarjam. Da bom noč očerek. Prijava je bila, nimaš zakonsko podlago, da jo odpelješ. Povej zakonsko podlago, da jo odpelješ. Zakon o duševnem zdravju. Kjer člen? 37. člen. Kjer? Zakon o duševnem zdravju. Kjer govori? 37. člen. Ki govori, da lahko pacijenta hospitaliziramo oziroma odvedemo na prisilno zdravljenje, če se izpolni eden od treh pogojev. In to pomeni, da ogroža svoje zdravje ali življenje, ogroža zdravje ali življenje drugih, ali dela večjo prevedensko škodo. No, če tega ne. Glede na prijavo. Prijava je lažna. Lejte, jaz sem ga videl, ki je s kolenem na njej bil. Jaz sem videl, ki je s kolenem na njej bil. On je nasilje izvajal nad njo. In to prijava je lažna. Nimate pogojev. Prijava je lažna. To jaz policija prijava je lažna. Lahko, prosim. Ja, lahko. Gospod samostojna je bo sama sodovala postopko z njim. Gospod prosa, da se odstranite. Ne približuj se mi. Dovolj si blizu. Slišim te, ne približuj se mi. Ok, zato se pa odstranite pa nekajte. Snemo bom kar čem. Okay. Smo svobodni ljudi. Zdaj, vas pa, če boste nadaljevali s kršitvijo, bomo uporabili silna sredstva. Ko bom kaj kršil, ja. Odstranite se, ja. Stran, gospod. Stopite stran, no. Pa kaj rineš vame? Stopite stran. Ne rin vame. Dajte stran stopat, no. Pa nekajte. Jaz stojim na mestu, ti vame rineš. Stran, gospod, no. Še en korak, zdaj pa zadnji korak. Zdaj pa dost. To daš ti. Zdaj pa, to je moj predlog. Zakonsko.
Vi predlagate in pozivate nezakonite postopke. Vaše dobro poznanje rešitve zakona ne preveri. Predloga ne sprejme. Mislim, da se te ni potrebe, mislim, da se tako volimo na to rešiti. Ne. A mislite, da vam ne bo lažje, če gre se volimo? Ne, ker s tem imamo. Kaj ste? Kdo ste? Snemamo. Rekla je, da ne želi z njimi, zdaj bojo prisilno odpeljali. Trikrat je vprašal. Egidij, stop stran. Jaz sem na istem mestu. Seveda, da bom. Res je. Tudi polno je, ko boš omamljena. Če boš. Se bomo prišli, 100 ljudi pride pred psihiatrijo zdaj. Saj. To se eno tako končalo, ko mislite. Veš, kako gre hitro naprej? Po spletu. Ja, od straha. Ne, to je banda. To so meni isto naredili. Zdaj bojo popali. Vera, blagoslavljaj psihopata. Odpust mu, ker bo trpil. To, kar ti je delo, ne bo spal zaradi tega. Kdo bi si mislil, da bo tako zanimiv dan danes, ne? A? E, tam so. Kar pa je do njih? Ampak ponovati jim uspe, skupaj jim pa ne more. Tukaj napak je bilo. Ne veš, da je šel sred, ali pa salon. To je najbrž vse, kar bo naredil za vsa danes. Zdaj ga je pelo, ki je živčen. Groza. Gidi, kam imaš ti vodo? Bojijo se ste... Ja, bojijo se sami sebe. Ne, bom, jaz imam tam flašo. Ta v prvi vrsti. Ja.
Lulat moram jesti. Jo, počakajte na zdravnika, gospoda. Ja na normalno da lulat ne. Počakajte, no, če vam izdeš. Gde te so meritno? Poglej, kaj dela. Gospod, da je v redu z vami. Vse v redu z vami. Gledajte, pretresena sem za vrci, ki je bilo zelo. Dejo, dejo, postrej. Ja, najbolj da je za roko drži, mislim se tudi. Sem mi zaklenil, sem vas spodi strenil. Upam, da mi niso pije še to. Se ti pa malo. Te dol, kar ne bi ne vidim.